povem vam, kaj je najlepše darilo na tem svetu, ki si ga lahko podarite sami sebi, zato, da boste zdravi, zadovoljni in da boste navdušili tudi ostale. O čem govorim? Govorim o posebni kulinarični delavnici, ki jo pripravljamo na žalost za omejeno število oseb, samo 20 jih vzamemo. In tale kulinarična delavnica bo odprla oči gurmanom in vsem tistim mogoče v vaši družini, ki mislijo, da je zdrava hrana neokusna oziroma, da je sama priprava zdrave hrane en tak dolgotrajen postopek in da to moraš biti ne vem koliko časa potem dejansko v kuhinji. 15.3. ob 18. uri se s tistimi, ki se boste seveda predhodno prijavili, dobimo v Ljubljani, v centru Eko 365 in tam bomo preživeli ene 2 uri pa pol, 2 do 3 ure z izjemno kuharico, ki je napisala že 4 knjige, in je vir, neusahljiv vir takih izjemnih receptov, preprostih in med drugim nas bo naučila tudi, kako naresti zdravo torto in to tako zelo zdravo in tako zelo okusno, da bodo vaši člani družine, ko boste naredili tole za veliko noč, bodo usupnili. Kajti kmalo potem bo ravno velika noč in kaj vas bomo naučili, pravzaprav Mateja Tera Adriani, tega, da lahko narediš pojedino, ki je mnogo bolj zdrava in res fina za vse, kar bodo pa verjetno ljudje videli potem, ne, čez kakšno uro, dve, pa naslednje dni, ko ne bo tukaj teže v želodcu. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. Je to res najlepše darilo, da se človek nauči kuhati na zdrav način, pa tak, človeku in planetu prijazen? Jaz mislim, da ja, sploh kar se tiče sladic. Ker jaz zadnje čase sladice delam brez dodanega sladkorja, ampak so vseeno sladke. Pač ene trike uporabljam, ki niso tako zelo težki za osvojiti in naredimo na delavnicah zelo dobre sladice in bomo tudi na delavnici naredili prav velikonočno potico, lešnikovo, brez dodanega sladkorja, da ljudje ne bojo imeli potem težav želodcu, kaj ponovat imajo, po vsem tistem cukru. Ja, in grozno se počutijo in ne samo, da se počutiš napihnjenega, ampak se mi zdi, da je tudi kar, ne, tak utrujen si in vpliva dejansko na vse ostale stvari. Ja, ja, ja. Na delavnici 18.3. smo torej rekli, 20 jih vzamemo torej, pa ne bomo samo o sladicah in o tem, kako narediti bolj zdrave sladice z naravnim sladkorjem oziroma brez dodanega sladkorja, ampak tudi kakšne ostale stvari, a ne? V bistvu se bomo lotili pražitaric. Recimo pripravili bomo kvinojo, ker ljudje v bistvu ne poznajo, je pa izredno proteinsko živilo, hranljivo, ima veliko vitaminov, mineralov. Potem bomo delali tudi recimo kamut, kamutovo pojelo, proso recimo, take stvari, no. Bi lahko rekla, da je ta delavnica namenjena tudi za gurmane? Ja, definitivno. Aha. Definitivno. Ljudje rečejo, pa ja, pa sej bi rada, ne, pa sem si za nov let rekla, da bom malo shujšala, pa sem zdaj vsak dan hujša, ne, ni nič iz tega, ja, pa sej bi, pa ne vem, predvsem pa ta, ne vem kako, stereotip, ne, da zdrava hrana ni dobra. Ja. To se mi zdi, ne, da je tisto, kar se absolutno podre na tej delavnici. To se absolutno podre, zato ker znamo pripravljati ogromno stvari iz zdravih sestavin, da so potem dobre in da so tudi gurmanske. Evo, največja investicija, ki jo lahko torej naredite vase, ker večina ljudi dejansko s svojimi kuharskimi sposobnostmi ostane tisto, kar so se naučili od domačih, to je to, naprej pa nekako ne naredijo koraka in vse to se boste dejansko naučili na kulinarični delavnici, kjer se boste naučili pripravljati zdravo hrano in z veliko veselja, radosti in vsega ostalega. Hrano bo tam, vse bo tam, vi samo pridete, kaj, za zapisati lahko imajo sabo, ne? Ja, sicer bo itak dobili skripte, ampak ponovat si tudi ljudje zapiše, ker sprašujejo tudi, ne. Aha, se pravi, skripte tudi dobijo? Ja, ja. Odlično. Vzamemo jih samo 20,
Veste, da so naši dogodki in tudi potovanja ponovadi razprodani, tako da pohitite. Nič 2 6200 230 je telefonska številka, če vas zanima več informacij. Sicer pa leto najdete tudi na www.klepetobkavi.si. Omenila si kvinojo. Ja. Sama sem kvinojo spoznala v Peruju. Uh-huh. In ugotovila, recimo, oni niso jedli sploh svetniki tam, pa tudi vojščaki in tako naprej. Oni recimo mleka in mlečnih izdelkov sploh niso imeli. Uh-huh. Vsake tuk časa so kakšnega hrčka pojedli, pač tako je bilo, ne. In ko sem spraševala, kako so recimo ohranjali, ne, pripravljenost, pa vse te stvari, je bil odgovor ravno kvinojo. Ja. Kvinoja je zelo, zelo, bom rekla, tudi, jaz tudi veliko športam, ne, in vedno pravi, ja, če športaš, sploh če laufaš, ne, rabiš vzdržljivost, rabiš ogljikove hidrate, rabiš proteine, rabiš maščobe in tako dalje. In proteinsko živilo je kvinoa je super za to. Ne. Odlično, se blazno veselim. Samo še tole me zanima, je delavnica primerna torej za vse, ki bi želeli narediti naslednji korak v življenju, kar se tiče, da se naučijo v praksi pripravljati bolj zdravo hrano? Uporabljali pa pravzaprav ne bova mlečnih izdelkov, pa tudi jajc nekaj, ne da? Ne, nič od tega. Nič od tega? Ne. To pa je velik izziv. Je, sem so recimo sladice ali pa slane jedi ful dobre. Ljudje niti ne pogruntajo, ne? Če jim ne poveš. Če jim ne poveš. Ja. Zanimivo, boste lahko malce pretentali vaše domače, kajti ja, za Uvinkom so ti velikonočni prazniki in zanima me mogoče, če nam lahko zaupaš nekaj besed o hranljivosti, o večji hranljivosti recimo teh izdelkov, ki jih pripravljamo doma. Prvo kot prvo tist, kar pripravimo sami doma, je že v osnovi boljše, kot če gremo dejansko v restauracijo. Druga stvar pa, katera živila uporabljamo, postopke oziroma kako to naredimo. Zdaj, če pogledamo tebe, recimo, jaz vem, da ti že počasi Abraham poje pod oknico, ne? Je že zapel, ja. In ti je že zapel, pravzaprav, ja, ne? In izgledaš fantastično, res hvala. Fantastično. In temu se lahko dejansko v veliki meri zahvališ ravno v prehrani, ne? Ja. Tako, če bi govorila o prehranski piramidi, ne, ko danes vsi to govorijo, jaz pa tudi drugim priporočam ogromno sadja in zelenjave. To je tista baza. Uh-huh. Se pravi, zelenjava je baza. Potem pa žitarce, stročence, ta živila, recimo čičerka, kvinoja, proso, vsa ta stara žitarca, ajde, recimo, ne. Potem sadje, olja v manjši meri. Če tisti pa, ko jejo recimo meso, jaz ga sicer ne jem, pa to tako, ko so včasih jedli. Zelo, zelo rezervirano, se pravi, včasih sedem meso enkrat na teden. Ne? Uh-huh. In sladkorje pa, oziroma govorimo o belem sladkorju tudi v naravnih sladilih, pa rajš ne, če pa že, pa zelo, zelo redko, pa čist tam na vrh pri špički, bom rekla, ne. Aha, okay. Ja. Danes bomo pripravili tudi neke kroglice, sem ja, slišala? Ja, sladke. Ok, sladke kroglice. Jaz predlagam, da kar greva. Uh-huh. In da boste lahko videli v praksi, kako bo to zgledalo dejansko na sami kulinarični delavnici. Bojo ljudje tudi kaj sodelovali lahko zraven? Na mojih delavnicah vse sami pripravljajo, zato ker nastane problem. Če jaz pripravim, jaz to nehiter naredim, potem pa pridajo domov in hočejo narediti in ne vejo, kako. In potem dobimo maile in telefonske klice, kako si pa to naredila, pa kaj je s tem, pa zakaj je to, pa zakaj mi to ni ratalo. Tako da vsi pripravljajo na delavnici. Vedno je, sta dva ali pa eden. Počasi se dela, tudi če se napake naredijo, vsi na napake se učimo, ne? Točno to. In fajn je, da čim več napak naredijo, ker to pomeni, da bojo potem zihar dobro naredili, ne? Ja, ker napake se da popraviti, vedno. Odlično, mi bomo poskrbeli, da bo prostor prijeten, da bo sestavin dovolj za vse. Mateja bo poskrbela za to, da vam bo podala ta pravo znanje, da boste dobili skripte in vse ostalo, ampak kot smo rekli, vzamemo jih samo 20, tako da vam priporočam, da hitro rezervirate svoje mesto in se naučite naresti zdrave pojedine. Zdaj le pa tukaj, kaj bodo to kroglice, kakšne? To bodo v bistvu presne kroglice. Tako, kot sem obljubila, brez sladkorja, namesto sladkorja bomo uporabljali datle. Tle imam zmiksane datle, v bistvu z vodo, sem jih zmiksala in sem naredila neko datlevo pasto.
Načeloma pa se lahko lotimo, to so zmleta sončnična semena. Se pravi sončnična semena, nobenega cukra ne bova dodali, pa bomo videli, koliko bo zdaj to sladko, ne? O ja, kar bo. Kar bo. Se pravi, vsi tisti triki, ki jih uporabljaš ti kot izjemna kulinarična ustvarjalka in koliko knjig si že izdala? 4, ne? 4, ja. Potem bom dodala lanena semena, zmleta tudi. Lanena semena, kot vemo, imajo ogromno omega-3 maščobna in so ful dobro, tako da jaz vedno dodajam te stvari. Jaz nikoli ne uporabljam oreško, ker smo v prejšnji vdaji govorile, da oreške se ful težko kombinirajo. Zato jaz vedno uporabljam tudi za presne stvari, za presne podlage. To bi lahko bila tudi presna podlaga, recimo za presno torto. Vedno uporabljam semena, nikoli oreške. Ok, razumem. Zdaj razumem, zakaj. Ker najlažje je dati mandle, pa datle, pa si že tam, ne? Ja. Ok, to sem jaz delala do zdaj. Zdaj vidim, ok, v redu, se pravi semena. In tudi izjemno hranljiva so, kakor smo rekli, bogata z vsemi temi kvalitetnimi maščobami. Sicer pa naši gledalci imajo, opala, tukaj je napisan tudi recept, tako da bodo lahko pripravili sami doma, oziroma kaj podobnega. Ne, potico bomo pripravljali, ne? Ja, na delavnici bomo pripravljali potico, ja. Odlično. To se zdaj dobro premeša, da nastane taka homogena zmes, ne? Ja, da ni več grudic, ker moram še eno stvar povedati. Te stvari lahko tudi v blenderu zmiksajo, ne, ni treba, lahko tudi v kavnem mlinčku, ampak jaz to vse vržem v blender in je v bistvu v pol minute vse. Narejeno. To zmiksano, ja. Tako da najprej navagam, vržem v blender in to je to. Potem bom dala malo kakava. Vse recept mislim, da malo je itak gor, ja. Tako, ja. Tako. Presni kakav, ne? Ja. Pa to dobro premešamo. Se jaz tudi lahko kaj pomagam, veš? Ja, bo vse to je... Sam vidim, da je to preprosto. Cimet? O, obožujem cimet. Pa se bo lahko v bistvu igraje z začimbami, ne? Jaz bom dala cimet, lahko bi dodali tudi recimo klinčke, pa ne vem, aromo grenkega mandla, karkoli od začimb. Jaz bom dala zdajle, sem dala pač cimet, pa limonino aromo, ko naredi tako malo... Lahko bi dali limono, pa če bi dali, pa ne bi bilo v redu? Tudi. Ampak to je bolj koncentrirano in pride bolj do izraza, recimo, ne? Ok. Čist malo sva dali, o, super. Ja, ker je zelo koncentrirano. Ampak voham, da sem le voham dejansko, ne? Ja, ja. Zdaj bom pa kar datle v pasto not stresla. Datli so pri sladicah sploh takih, ker se ne doda drugega sladkorja nepogrešljivi, ne? Ja, ali pa rozine, ali pa... Jaz veliko uporabljam vso suho sadje, tudi recimo suhe jabolke, suhe hruške. Marelce sem slišala, da so blazno, blazno fajn. Tudi, tudi bi šlo, ja. Ok. Zdaj bom pa jaz počas imela take pacaste roke. Se pravi, se me pol ne boš več dotikala? Ne. Dodala bom še malo... Kokosa? Kokosa, ampak to je nastrgan kokos, ker vedno me ljudje sprašujejo razlika med kokosovo moko pa tem kokosom. Temu sicer v trgovini pravijo recimo kokosovo moko, ampak to so kokosovi kosmiči bolj, kaj bi rekla, kaj druzga, ne. Tako da eno žlico recimo, takole. Ok. Takole, zdaj se pa lahko začnejo kroglice delati. Aha, tle se bojo kroglice povaljale. Ja, zdaj pa lahko se povaljajo tudi, jaz imam s sabo tudi recimo mlet sezam. Wow, to pa še nisem probala. Ja, ja, tisti, ki imajo okus sezama radi. O, kako je pridišal, a to od sezama? Jaz mislim, da ja. Wow, nora aroma. Ena varianta bi bila pa tudi recimo, da damo recimo mak noter. Aha, mak. Ja, mlet mak recimo, ne. Evo, to je zdaj taka pacasta masa, jaz bom dodala še malo kokosa. Koliko hiter, ne, to bo zdaj dejansko konc. To bo, tako, sem da dodam še malo, pa bo čisto v redu.
Pa se pa naredijo, zdaj pa odvisno od datljev. Datlji so včasih bolj, bolj trdi ali pa bolj mehki. In pol je treba glede na to še malo dodati. Ker jaz sem take stvari, ko sem bila mehna, sem delala iz keksov, pa keksi so se zmleli, ne? Pa take stvari. Evo, prva kroglica bo počas tepi. Tako velika bo. Ja, taka bomba. Ok. Takole. In to zdaj je taka ne pregrešna, oziroma ni tašnega greha pri tejle kroglici. Ne, zato ker so sem naravne snovi. Aha. Čisto redo je. Čisto redo je, se pravi, se ne bojo ljudje zredili po eni taki v tem smislu, da zdaj pa je človek ne bi smel. Ne, se veš, vedno treba imeti zmernost, ne. Zmernost. Treba imeti zmernost. Če bi jih pojedel 20, pol je to malo preveč. Malo preveč, ampak... Evo. Evo, tole bom pa provala, tele še nisem. Lahko kar probam, ne? Ja, seveda. Dobar tek. Dvesnih ne smem, ok. Pa pa deset. Lahko, ja. Ok, je to dober. Nobenega olja niso dale noter. Ne. Nobene kokosove maščobe. Ne. Nič, dejansko so to sama semena, pa datlova. Noro. Pa, ko se da v hladilnik, se še malo bolj strdi. Zato so zdaj bolj mehka, ne. Lahko pa dodamo še malo, recimo, semen, da bojo bolj kompaktne, ne. Ampak načeljeno v hladilniku se to strdi. Neverjetno. Pa, koliko sva rabila? 5 minut? Ja, jaz sem doma sicer še vse zmiksela, ker enih 5-10 minut, pa to je to. To je tako, na hiter. Če gosti pridejo, imaš v 5-10 minutah sledico. To je naro. To je naro. Evo, dajmo še enkrat pogledati datum. Prav moram vse prije, tukaj je fajn. 15. marec. In to je za ovinkom pol, potem tudi praznikom, tako da se boste lahko prijavili. Kaj je sploh rabil zdaj zraven? Nič. Nič. Prazne želodce, pa predpasnike, pa dobro voljo. Aha, evo, predpasnik pa lahko prinesete zraven, pa veliko dobre volje. Pa prazen želodec, ne, ste slišali tudi to. Se pravi, se bomo tudi najedli. Ja, ja, absolutno. Na mojih delavnicah se vsi najejo. Fino. Evo, vidimo se torej, kot smo rekli, tega in tega datuma. Samo 20 jih sprejmemo, tako da bo vsak lahko imel priložnost in možnost, da odnese iz te kulinarične delavnice. Največ ob 6 uri, 2 do 3 ure bo zadeva trajala, tako da si rezervirajte in vzamite čas. Sicer pa predhodna prijava je obvezna. Nič 6200-230 pa je tista ta prava telefonska številka. Zdaj bom še to. Ja, dober tek. Hvala. Malo. Zdaj moram reči. Kako pa nisva dale nič? Nič nisva dale maščobe. To mi ni jasno. Vse ni potrebe. Zato, ker so že sama semena masna, ne? Točno. Točno. So že olje v bistvu noter v semenih, ne? In to je najbolj naraven način, da se v bistvu semena zmiksa in na ta način užije maščobo. Ker... Ne moram reči, no. Presna torta tole bi bila osnova, ne? Ja, s tem, da bi mogli osnovo malo bolj trdo narediti. Da bi mogli dati, sicer jaz v presnu ne dajem kokos, da bi mogla dati malo več, recimo, semen, ne? Semen, pa bi bilo to. Ja, ja, pa je to. Super, odlično. Evo še kakšna informacija, tudi tale recept, najdete na www.trikadvojniveklepetobkavi.si. Vsi tisti, ki pa nimate dostopa do interneta, brez skrbi, ne ignoriramo vas, kot smo rekli, torej nič 2, 6200-230, ta prava telefonska številka. In glejte, pri hrani se vse skupaj začne, sami veste, kaj pravi Hipokrat, oziroma kaj je rekel, kaj je napisal, hrana naj bo naše zdravilo in naše zdravilo naj bo hrana. Če pa takole dober diši in je tako zelo okusna, pol je pa to en sam velik užitek. In naj zdrava kuhinja postane gurmanski užitek tudi za vas. Ravno zaradi tega prirejamo tudi kulinarično delavnico, da boste videli, kako preprosto in kako zelo dobro je. Jaz bom imela 2 dni prej post.
Beležno pozdravljeni, zelo sem navdušena nad izjemno žensko Marijo Ano Kolman, predvsem zaradi tega, ker ko govori o kakšnih rastlinah, ko govori o kakšnih metodah, ko govori o kakšnih tehnikah, takšnih in drugačnih, ne podaja pravzaprav samo nekih legend, pa izročila prednikov, ampak govori tudi o kliničnih študijah, govori o vseh preverljivih stvareh, takšnih in drugačnih in nam ponudi neko zadevo celostno, da jo mi lažje razumemo in da vidimo, kako jo lahko vključimo v vsakdanje življenje. No, in vsakdanje življenje so že številni vključili tudi tri bisere iz Sibirije. Kako začnemo dan? Ja, veliko ljudi vas že ve. Z mumijo oziroma z altajsko smolo. Potem dopolda nadaljujemo z eleuterokokom in zvečer, vsak večer, pod jezik eno kapljico živice oziroma smole sibirske cedre. Vse te stvari, vsi ti biseri pravzaprav, zanimivo je, da se jih jemlje tako zelo malo, a vendarle imajo tako mogočen učinek na naše telo. Marija Ana Kolman je tudi danes v naši družbi. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena. Danes bova predvsem govorili o mumiji oziroma o smoli iz gorovja. Skalni smoli. Ali? Skalni smoli. Ali pa solzah gora, solzah skalnih gora. Solzah, poimenovanja so zelo različna, nekatera vezana na legende, ampak ime, ki je nekako ostalo, se prijelo je mumija, ki je sicer malo smešno, zato ker človek dobi predstavo o mumificiranem truplu, ampak ravno zato je tudi to ime nastalo, ker so to skalno, altajsko skalno smolo ali pač skalno smolo, uporabljali zato, da so trupla oziroma telesa pokojnikov ostala nedotaknjena. Ker to močno antimikrobno delovanje ima za učinek tudi, da nobeni virusi, bakterije, nobene patogene klice ne načenjajo odmrlega tkiva. Nekaj raziskav, ki so bile narejene ravno na tem področju, na področju raziskovanja te skalne smole, dajmo pogledati, kaj vse zajemajo. Prvi, ki je sistematično opisal zdravilne učinke mumije, je bil Aristotel. In to že v 4. stoletju pred našim štetjem. V starih zapisih se pogosto pojavlja trditev, da samo mumija rešuje od smrti, torej ta skalna smola. Trditev je tako spodbudila številne znanstvenike k preučevanju te skrivnostnosti njenega delovanja. In eden izmed prvih raziskovalcev delovanja te mumije oziroma skalne smole je bil profesor dr. A. M. Šašikov, direktor Uzbekeškega znanstveno-raziskovalnega inštituta za travmatologijo in ortopedijo. Ugotovil je, da je preparat izjemno učinkovit, saj znatno skaša čas celjenja kosti in tkiv pri zlomi. Ugotovil je tudi, da preprečuje mutacijske procese v organizmu. In številne druge ugotovitve o izjemno zdravilnih učinkih mumije so bile pobuda še za druge klinične študije. Tako je dr. Abdurahmanov pričel s raziskavami, s študijami pri kostnih zlomih, želočnih razjedah, radikulitusu, opeklinah, trofičnih razjedah in notranjih boleznih. Leta 1970 so z mumijo oziroma smolo, altajsko smolo, pričeli zdraviti tudi tromboflebitis globokih ven z odmerkom 0,3 grama dnevno skozi 10 dni. In klinična študija je pokazala, da sta se po 3 do 5 dneh pri pacijentih občutno zmanjšala bolečina, pa tudi oteklina, 6. dan pa so izoginili tudi ostali simptomi. Dr. Višnjevski je z njo uspešno zdravil tudi bolezni želodca, dvanajsternika, kolitisa, z odmerki 0,5 gramov na tešče v roku enega samega meseca. In leta 1972 je na Pjatigorskem inštitutu potekal drugi simpozij o mumije, na katerem so bile predstavljene številne znanstvene študije o zdravljenju bolezni perifernega živčnega sistema in boleznih, ki so posledica možganskih okvar. Uzbekistansko ministrstvo za zdravje je potem leta 1978 organiziralo tretji simpozij o mumije, na katerem pa so razpravljali o vprašanju vključitve mumije med ostala zdravila.
Predstavljena je bila vrsta različnih dokazov o izjemnih delovanjih, o izjemnih lastnostih, vendar se je znanost ob dejstvo, da sta izvor in nastanek mumije znanstveno neizsledljiva ali celo čudežna, odločila, da zaradi nedoločljive sestave in izvora mumijo ne bodo uvrstili med zdravila. Izvor je namreč še vedno skrivnost in sprožilo je veliko ugibanje o njenem nastanku. Nesporno je pa dejstvo, da se mumija nahaja izključno v jamah in v skalnih razpokah na nadmorski višini od 200 do 3500 metrov, zlasti na južnih pobočjih gora. Dolgoletne klinične študije zajemajo torej zlome, zvine, udarce, opekline, rane na želodcu, črevesju, dodajanje sternikov, vnetnih bolezni, prebavil, sečil, vnetnih boleznih dihal, nizkem stanju imunskega sistema, kožnih boleznih, depresij, pomankanju energije, libida, težav s plodnostjo pri moških in pri ženskah, onkoloških bolezni, alergijah, gnojnih ranah, poškodbah, hemeroidih, vnetih notranjega ušesa, boleznih perifernih živčnih snopov, hrbtenice, krvavitev, bolezni ženskih spolnih organov, paradontozi, romatizmo. In ta seznam se še nadaljuje. In en sam lonček dovolj je za 500 dni, saj je čar mumije ravno v tem, da se jo užije tako zelo malo. Zgolj kapljica, solza, eno na dan je že dovolj. Človek se po vseh teh informacijah vpraša, kako je možno, da če dan začnemo z mumijo, zgolj z eno samo kapljico, zjutraj, še preden si umiješ zobe in vse ostalo, kot jaz v posnetku, kako je možno, da ima samo ena kapljica tako širok spekter delovanja? Možno zato, ker je, ker prihaja v svojem naravnem stanju. Torej, nepredelana, nerazrečena, neprirejena potrošništvu. Ne, marsikdo bi rekel, da smiselno je dati na trg izdelek v koncentrirani naravni obliki, ker bo od tega malo zaslužka. Res je. Ampak tisto, kar sve se pogovarjale lani, pripeljati v Slovenijo bisere Sibirije, ki so resnično pravi izvor z pravim učinkom, nepredelani, naravni, in seveda z širokim spektrom delovanja in z močnim učinkom. In to je to. Altajska gorska smola je popolnoma nerazrečena in zato tako male količine. Razlog za to močno delovanje in tudi širok spektr delovanja je pa seveda tudi sestava. Altajci pravijo, imajo en posrečen izraz, jaz sem ga slišala od dr. Milušenka, ki sicer živi zdaj v Sloveniji, njegova žena Ina Laurova, izvrstna profesorica kontrabasa. Dr. Milušenko je porodil z Altaja in mi je pred mnogimi leti rekel, veš, v mumiji je vsa Mendelejeva tablica. In sem takrat gledala, ja, kako vsa Mendelejeva tablica. Ampak res, vsi elementi iz periodnega sistema so prisotni v mumiji. In zato tudi tako močno delovanje. Zanimivo. Se pravi, ena sama kapljica zjutraj, s tem začnem dan zdaj že jaz nekaj časa, pa pravzaprav vedno več ljudi, ki jim povem, kakšni so tudi sami učinki. In ena ta skodelica za 500 dni, to je leto pa pol. Seveda, pri tem načinu jemanja priporoča se v mestu od kakšen premor, pa ne zato, ker bi bil učinek, ne vem, škodljiv, če bi neprestano jemali, ampak zato, ker z tem, ko v določenem obdobju prenehamo z uživanjem nekih naravnih zdravilnih učinkovin, organizem pripravimo na to, da začuti pomankanje. Zahrepeni po mumiji in potem, ko recimo po enem tednu spet začnemo z uživanjem mumije, ima ta mumija toliko večji učinek. V tem je ta razlika. Količina je res majhna, solzica.
zadoščal in v tem lončku je pač toliko, da ima človek to res lahko za dalj časa. Je pa še nekaj. Mumija, poleg tega, da se uporablja za uživanje, se uporablja tudi za zunanjo uporabo pri ranah, opeklinah, razno raznih problemov z kožo in zelo dobrodošla je za pomlajevalno masko. Wow, to pa še nisem. Tako da, jaz svetujem mumijo kot uporabo za težave z kožo pri pubertetnikih, ki se soočajo s problemom nečiste kože in temu ne vidijo konca, se vleče leta in leta. Z mumijo praktično zadevo rešimo v tednu 14 dneh. Lepotilna maska ali pomlajevalna maska z mumijo ima pa čudežni učinek. Po maski je koža videti vsaj 5 let mlajša. Maska se pripravi zelo enostavno. Kapljica do 2 mumije se razreči z čisto malo vode, lahko kar v razmerju 1:1 in doda 1 žlici medu. In vse to se zmeša, nanese na obraz, pusti pol ure do 1 uro. Ta masa se popolnoma strdi, seveda smo popolnoma črni, ne? In potem se enostavno umije in ne maže za ničemer. Tako da, zelo dobrodošlo. Kot zunanja uporaba pa seveda pri ranah, razjedah, tudi zelo globokih ranah, zelo hitro se zacelijo in ker je antiseptik, ker deluje antimikrobno, seveda rano tudi očisti in dezinficira, tako da ne pride do kakšnih zapletov. Jaz brez tega ne grem niti na potovanja in spomnim se, mojemu partneru je zelo pomagal v Peruju, ker je neko alergijo je dobil na ustnicah in si je namazal cele ustnice, imel črne in nisva vedela, a bo lahko šla na treking kar za nekaj dni ali ne. In je šel pač črn okrog kost na ta treking, malo so ga sicer čudno gledali, ne? Ampak potem, ko smo razložili, kaj to je, dejansko v 2-3 dneh je bil že v redu, je bil tako, kot mora biti in je... Wow, nisem pa vedela tole za masko. Ja, še eno koristno zadevo bi rada povedala, poleg tovrstnih zadev, torej herpes, različne težave na koži, no? Izjemno dobrodošla je mumija tudi pri alergijah. Prihaja čas cvetenja, leska bo zdaj začela cveteti, najprej pač določena drevja, ampak kakorkoli, različne alergije, seneni nahodi in tako naprej, ki so zelo trdovratni pri nas in vedno več ljudi oboleva za tem, se dajo preprečiti za uživanje mumije. Torej, v tem spomladnem obdobju je zelo priporočam to zlato, črno kapljico v deci vode in nobenih težav z alergijami na različne cvetne prahove. Ljudje, vsi tisti, ki si bodo mumijo seveda zaželeli in jo bodo tudi naročili, bodo zraven dobili še en tak zapis, kjer najdejo vse te informacije in če se ne motim tudi načine uporabe pri ostalih različnih stanjih. Torej, imate možnost ne samo preko interneta, ampak tudi preko telefonske številke 02-6200-230. To je stvar, s katero se začne dan in katero bi morala imeti pravzaprav vsaka domača lekarna. Je potrebno to hraniti v hladilniku? Ne, ta skalna smola pravzaprav ni omejena z rokom trajanja, ampak zakonske uredbe so pač take, da more rok trajanja biti. Rok trajanja je vsaj 3 leta in je označen tudi na embalaži. Hrani se nekje v domači lekarni, ni potrebno, da je v hladilniku in se uporablja, glede na to, da je koncentrirana, je lahko zelo trda, tako da pri kakšnih zunanjih uporabah je potrebno malo razrečati z vodo, da se potem lažje maže. Je pa potem vsekakor pametno nadaljevati dopoldan z kapljicami eleuterokoka in zvečer z kapljico živice, kaj ne da? Ti trije biseri iz Sibirije so kompatibilni, se ne izključujejo, ampak dopolnjujejo in se seveda človek po potrebi
lahko odloči za to idealno kombinacijo. Mumija, eleuterokok in zvečer živica. Zadnjič sem preverila statistiko glede bolezni dihal. Seveda to tudi alergije in vse ostalo, ampak nasploh pljuča in zasledila sem, da pravzaprav mumija blagodejno deluje tudi tukaj. Tudi na različne respiratorne okužbe in tako dalje, ravno zaradi svojega antimikrobnega delovanja. Ne. Antimikrobno delovanje namreč pomeni, da v prisotnosti mumije ne preživijo nobeni mikrobi. Jaz sem pred leti doživela na Altaju zdravljenje konja z mumijo. Arkaš je imel pač seboj mumijo za primere poškodbe. Kon se je precej poškodoval, prerezal skopu, je stopil v skalno razpoko in si prerezal nogo in v običajnih pogojih bi bilo potrebno šivanje. Arkadij mu je nogo namazal z mumijo, naslednji dan je imel kon zaprto rano in smo nadaljevali pot. To, podobno zgodbo sem brala v enem zapisu, ko mi je ravno dr. Viktor Milušenko dal klinične študije in zapise o uporabi mumije, delovanju, izvoru in tako naprej. In tudi tam sem brala zgodbo, da so raziskovalci, ko so šli na mesto nahajanja te skalne smole, imeli tudi eno nesrečo. In je kazal, da bo mogla ekspedicija obrniti, ker kon se je poškodoval. In eden izmed domačinov je naredil isto, namazal rano z mumijo in čez noč je bila rana zaceljena. Še ena informacija za vse tiste, ki morda imajo rahel želodec, pa ne vedo, a bojo to prenesli ali ne bojo prenesli, se sicer na konc koncu en lonček še enkrat podarjam za 500 dni, se pravi za leto in pol. In za tiste, ki imajo želodčne težave. Prav za tiste. A prav za tiste? Tudi za tiste, različne razjede, pač kakršnekoli težave, s tem, da poudarjam, ne pretiravati. Jaz sem opazila namreč pri ljudeh, da ko nekaj ugotovijo, kako je nekaj dobro, kako blagodejno vpliva, pa si reče, bom pa malo povečal dozo, ne? Da bom še hitreje vzpostavil stanje homeostaze. Resnično zadošča samo ena mala kapljica, solzica, pretiravati ne. Se pravi, kar počasi zdi. Ja, enostavno, tako kot delaš ti, zjutraj deci tople vode, eno kapljico mumije in to je to. In začnemo dan. Nisem si vzela časa, da bi izračunala, koliko je 30 evrov deljeno s 500 dni, za kolikor pravzaprav zadošča en tak lonček, ampak številka je zelo, zelo nizka. Na nič 2 6200 230 lahko dobite več informacij oziroma lahko tudi naročite, če tako želite, če se vam zdi, da je to tisto, kar vas je mogoče poklicalo, sicer pa lahko več informacij najdete tudi na www.klepetobkavi.si. Toplo vam priporočam, da si pogledate tudi prispevek o stresu in tam preverite še ostale informacije, ki vas bodo lahko na takšen način tudi obogatile. Mumija, mogoče še kakšne zaključne besede pri sami mumiji, lahko bi govorile ure in ure in ure, pa vendar le še ne bi končali. En dokumentarc vse bi si mumija zaslužila, ne? Res je, ja. Ampak v mumiji obstaja zelo veliko legend in običajno je tako, ko v ljudskem izročilu ali pa v mitologiji zaslediš množico legend o neki stvari, to pomeni, da je že tisočletja poznana in da njeno delovanje je tako zelo blagodejno za ljudi. Tako da o mumiji sem jaz našla res veliko legend, nekaj sem jih celo zapisala, nad vse všeč mi je bila ena legenda, ki pripoveduje o velikanih, ki so včasih živeli na področju Altaja in ko so postali prevzetni, danes bi rekel, konkurenca bogovom, so se bogovi odločili, da jih bojo kaznovali. Kaznovali so jih tako, da so ustvarili človeka, ki sicer po svoji velikosti in moči ni bil enak velikanom, ampak prekašal jih je po spretnosti in po modrosti. In človek je velikane pregnal visoko v gore, kjer so od žalosti pretakali solze
ki so se spremenile v altajsko skalno smolo. Velikani pa so okameneli. Hvala lepa, Marijana, za to informacijo. Evo, solze velikanov iz altajskega gorovja. Danes smo govorili torej o mumi, en sam lonček pravzaprav za 500 dni. In torej pomembno je, da se dan začne pravzaprav s tem in zgolj z eno kapljico ne pretiravati, manj je več v tem primeru. In še kakšna informacija, kot smo rekli, na nič 2, 6200.